Mi se ukvarjamo z utekočinjanjem biomase in sicer razno raznih vrst, kar jih bom omenil tudi v samem predstavitvi. Ta zadeva se vleče že pravzaprav od leta 2004, ko smo začeli sodelovati z biotehnično fakulteto, z oddelkom za lesarstvo. Potem seveda takrat so bile prve ideje, prvi poskusi, no danes lahko rečem, da imamo to utekočinjanje biomase in pretvorbo biomase v določene konkretne aplikacije dokaj ali pa zelo optimirano. In to je pravzaprav naš prispevek pri vseh teh zadevah. Zdaj, zakaj smo se lotili utekočinjanja ravno lesa oziroma pač predvsem lesne biomase? Zato, ker je pač v Sloveniji cel kup gozda na razpolago. Verjetno veste, da se od letnega prirasta poseka približno polovica, razen letos, ko je narava poskrbela, da je nekoliko večji v bistvu posek. Dejansko tudi Slovenija je pokrita z gozdom po pokritosti tretja v Evropi, za Švedsko in Finsko. Skratka, tukaj je nepar razlogov, zakaj smo se lotili pravzaprav te kemijske pretvorbe od lesa oziroma te lesne biomase v nekaj z višjo dodano vrednostjo. Zdaj, tole je ena taka, bolj bi rekel, splošna slika, kaj vse se da pridobivati iz lignocelulozne biomase. Prav gotovo je en od ciljev in tudi mislim, da dokaj uspešno že razvit je proizvodnja etanola kot gorivo. Potem seveda cel kup kemikalij od kislin, vlaken, maziv in tako naprej, pa polimerov. In naš cilj je bil tudi ta, da iz te lignocelulozne biomase naredimo nekaj polimernih produktov. Kaj se lahko utekočinimo s tem postopkom? Ne? Gre za pač razkroj ali pa depolimerizacijo lesa, lignoceluloznih materialov v neke, bi rekel, oligomere ali pa v neke osnovne kemikalije. To so lahko vsi materiali, ki vsebujejo celulozo, lignin in seveda kombinacijo obeh. Tako je lahko tudi bombaž, odpadki, recimo lesni odpadki na deponijah. Seveda najlepše in najlažje je utekočiniti oziroma predelati lesno žaganje. Lahko pa utekočinimo tudi papir, koruznico in tako naprej. Kot recimo en tak primer, kaj smo hoteli doseči s tem utekočinjenjem in pretvorbo biomase v nekaj koristnega, tole so podatki za smetišče, za ljubljansko smetišče. To je sicer od leta 2010, ko so odvažali še polomljeno pohištvo in pa ta zeleni odres iz vrtov. Ne, številke so resnično velikanske in dejansko ves ta material pravzaprav lahko utekočinimo in uporabimo potem v našem procesu. Zdaj, tole lahko spustimo, ker vsak že ve, da v lesu so hemiceluloze, je celuloza in lignin in vse te zadeve, vse te tri glavne gradnike pri tem procesu depolimerizacije, utekočinjanja, pretvorimo v tekočo fazo, ki pa je zelo bogata z hidroksilnimi skupinami. In prav te hidroksilne skupine nam potem koristijo za pretvorbo recimo v poliuretansko peno, recimo v lepila za neko določeno reakcijo ali pa naredimo poliester, s katerim pač lahko potem nadaljujemo spet, naredimo nek polimer, lepilo in tako naprej. Kaj je utekočinjen les? To je neka gosto tekočina temnorjave barve, diši po zažganem lesu, zato ker je pač reakcija utekočinjena pri dokaj visoki temperaturi. Kot sem že rekel, ogromno hidroksilnih skupin je na razpolago in te hidroksilne skupine lahko reagirajo z organskimi kislinami in dobimo poliester ali pa recimo z izocianatom in dobimo recimo poliuretanske pene. Takole zgleda na levi strani je postopek, ki ga imamo v laboratoriju, se pravi v takem steklenem reaktorju z mešalom. Pri temperaturi 180 stopinj poteka reakcija. Uporabljamo pa seveda nekaj glikola, ki je pač glavni reagent in pa katalizator. Katalizator je lahko paratoluen sulfonska kislina ali pa metan sulfonska kislina. Obe sta približno enako učinkoviti in vsa zadeva je recimo končana po približno 90 minutah. Dobimo pač ta utekočinjen les, izkoristki so pa izjemno visoki, tako da je ostanka tam recimo 5% maksimalno.
pa ne glede na to, ali utekočinjamo recimo ostanke sladkornega trsa ali pa vse vrste našega lesa v Sloveniji. Na desni strani pa je pilotni reaktor, ki ga je zgradil že naš, bi rekel, dolgoletni partner Gozdno gospodarstvo Postojna. Vidite, da je z njim lahko že utekočinimo približno 1200 kg lesa ali pa podobnih materialov na dan. To pa pomeni, da dejansko bi s tem že lahko zagotovili nek masni tok za recimo pridobivanje energije ali pa za recimo za neko drugo predelavo. Naš končni cilj je bil pač, ali pa recimo naši rezultate bi razdelil na tri področja, in sicer naredili smo lepila na osnovi tekočinjene biomase, naredili smo poliestre in potem tudi poliuretanske pene. Tretja aplikacija, ki pa se je tudi pojavila ali pa smo uspeli nekaj na tem narediti, je pa, da tekočinjeni les uporabimo kot gorivo. Recimo poliester iz utekočinjenega lesa zelo enostavno sintetiziramo. V tistem reaktorju, kjer smo pač izvedli to utekočinjenje lesa, dodamo več funkcionalne organske kisline, kot je adipinska, ftalen hidrid ali kaj podobnega. Zadeva teče pač recimo 2 do 4 ure, spet pri visoki temperaturi, in dobimo poliester. Poliester je polimer, se pravi, da iz teh oligomerov oziroma iz teh tekočih materialov, ki smo jih dobili pri utekočinjenju lesa, dobimo spet nek polimer za dokaj visoko molsko maso, z zmanjšano količino teh prostih hidroksilnih skupin, in seveda ta poliester lahko zelo koristno uporabimo za sintezo trdih poliuretanskih pen. Te pene so narejene po recimo dokaj klasični formulaciji, potrebno je dodati izocianat, potrebno je dodati določene katalizatorje in pa seveda tudi silikonski aditiv, da dosežemo pravilno velikost in porazdelitev celic. Vrednosti, gostota, tlačna trdost, toplotna prevodnost so v mejah teh komercialnih trdih poliuretanskih pen, ki se uporabljajo za izolacije. No, kot recimo možnost, smo to poliuretansko peno tudi dali med dve MDF plošči, tako da dobimo neke vrste lahke izolacijske plošče. Ta seveda stvar funkcionira, tako da naša pena je primerna za to, vendar pa je postopek, industrijski postopek izdelave teh lahkih plošč dokaj zahteven, in mislim, da tudi v Sloveniji tega ne delajo, ampak kakorkoli, če bi se najdel kandidat, da to lahko v industrijo ali pa v ta proces upelje, potem smo tukaj. Dejstvo je, da pri teh poliuretanskih penah zaradi samega kemizma izdelave teh poliuretanskih pen na koncu tega lesa, konkretno lesa, je zelo malo. Zato, ker je pač potrebno uporabiti toliko in toliko izocianata za samo tvorbo te trde poliuretanske pene. In seveda to tudi pomeni, da neko silno biorazgradljivost ne moremo pričakovati od te naše poliuretanske pene. No, potem naslednja ideja, ki smo jo pravzaprav razvili do konca, je uporaba utekočinjenega lesa v teh lepilih, ki se uporabljajo za izdelavo ivernih plošč, vlaknenih plošč, vezanih plošč in tako naprej. Tukaj je ene par številk, koliko pravzaprav lepila se uporabi pri proizvodnji teh kompozitnih ali pa teh plošč, in dejansko količine so enormne, zato ker takrat, ko proizvodna res teče in to kontinuirno, potem so tudi potrošnje tega lepila ogromne. Že takoj vam povem, da 30% te količine lahko nadomestimo s tekočim lesom. Brez problemov. Tako da smo recimo pri enem doktoratu, ki je pač potekal skupaj na biotehnični fakulteti in na kemijskem inštitutu, smo v bistvu to aplikacijo razvili do konca, izmerili vse mogoče mehanske lastnosti in tako naprej in ugotovili dejansko, da so vse lastnosti ivrne plošče, ki je izdelana s 30% dodatkov tekočinjenega lesa, popolnoma v mejah teh standardov, ki veljajo za proizvodno teh izdelkov. Po drugi strani je pa še en velik plus, in sicer je zmanjšana proizvodna emisija formaldehida. Emisija formaldehida je manjša za dobrih 50%.
To pomeni, da ivarne plošče, ki bi bile izdelane z tem dodatkom utekočinjenega lesa, namogočajo pač recimo boljše kvaliteto bivanja, saj manj smrdi takrat, ko imamo novo pohištvo v svojem bivalnem prostoru. Isto lepilo smo uporabili pri lepljenju sivega kartona. To je karton, ki je izdelan iz odpadnega papirja. Zlepili smo 5-6 plasti tega sivega kartona z istim lepilom, kot smo ga uporabili za ivarne plošče. Ta stvar je izjemna, namreč dobimo izjemno visoko nosilnost. Zunanjo površino lahko oblečemo z neko folijo, z furnirjem in tako naprej in dosežemo zraven še neki estetski učinek. Zadeva je uporabna recimo za neke pohodne površine na podstrehi, za neke recimo pregradne stene in tako naprej. Skratka, ta zadeva se mi zdi, da ima izjemno prihodnost. Pa še po drugi strani uporabimo ta sivo lepenko oziroma sivi karton, ki je dejansko ves iz odpadnega papirja. Ravno tako naredimo lahko vezane plošče z istim lepilom. To je dr. Šernek in njegova skupina so te stvari dejansko naredili in preizkusili, tako da tudi te lastnosti ustrezajo določenim klasifikacijam. Naš partner gozdno gospodarstvo v Postojni so naredili opažne plošče z tem lepilom in tudi zunanje površine, recimo, ki so sicer take rumene barve, če poznate to, so oblečene oziroma privlečene s tem ta istim materialom, se pravi lepilo plus, oziroma lepilo z 30% dodatkom utekočinjenega lesa. Vsa zadeva je povsem uporabna. Potem smo v skladu pač raziskav, ki so potekale na centru odličnosti Polimat, nadomestili mehčalo v lepilu, v PVAC lepilu za parket, in sicer smo ga nadomestili z poliestrom iz utekočinjene biomase in smo spet ugotovili, da zadeva povsem dobro funkcionira. Mehčala so pač problem, a ne? Zdaj vemo, da ftalati so že prepovedani, uporabljajo neke nadomestke, v našem primeru pa smo uporabili nekaj, kar ima vsaj osnovo biomaso. No in še zadnja aplikacija, na katero smo pravzaprav zelo ponosni. Pri tem utekočinjanju biomase in tako naprej smo ugotovili, da dejansko za primernimi pogoji lahko izoliramo nanokristalinično celulozo iz materialov, ki jo pač vsebujejo. To je lahko les, to je lahko papir, to je lahko bombaž, a ne, in dejansko izkoristki so izjemni. Toliko, kolikor je nanokristalinične celuloze v originalnem materialu, praktično toliko jo dobimo ven na koncu po našem postopku. Prednost je v tem, da je suspenzija te nanoceluloze v različnih topilih, ne v vodi, kar pomeni, da se do neke mere izognemo agregaciji in aglomeraciji delcev. Potem seveda je razlika v kompatibilnosti, razlika je v tem, kako lahko to suspenzijo enostavno modificiramo, da jo lahko uporabimo potem v različne namene. Vemo pa, da ta nanokristalinična celuloza je dejansko material bodočnosti. Zaradi svojih lastnosti pa zato, seveda, ker je to naraven material. No in seveda potem še zadnja aplikacija energija. Vemo, da smo v Sloveniji dokaj brez fantazije oziroma brez nekih pravih ciljev, kako pridobivati energijo iz zelenih virov, da so tukaj velike težave na vseh področjih in ena od možnosti, ki jo pač recimo ponujemo mi s tem utekočinjenim lesom, je naslednja. Utekočinjen les gori. Kurilna vrednost je okrog 22 do 24 megajulov na kilogram. Se pravi polovico vrednosti od kurilnega olja. Po drugi strani je še vedno dokaj visoka napram v primerjavi z suhim lesom, z lignitom in tako naprej. In zakaj ne bi to utekočinjen les uporabili recimo v kotlu za centralno kurjavo ali pa dejansko kot gorivo v nekem motorju. No in tale leva slika dejansko predstavlja gorenje utekočinjenega lesa v čisto navadnem klasičnem gorilniku oziroma kurišču centralne kurjave. Edina razlika je, da smo uporabili malo drugačno šobo in pa predgretje je bilo potrebno zato, da pač viskoznost dovolj nizka, da se lepo razprši in potem gori v tem čisto običajnem kurišču. Desna slika
Desna slika pa je vezana na tale eksperimentalen sistem na strojni fakulteti, kjer smo uporabili utekočinjen les kot gorivo v turbinskem motorju. To je pravzaprav ena zanimiva kombinacija. Tukaj le notri je izgorevalna komora lovskega letala MiG-24 ali 21, enega pač od teh. Tole je kompresor oziroma turbina od Porsche avtomobila. Ampak ne glede na to, potem tukaj spodaj rekuperator toplote, ki so ga naredili na strani fakulteti in tako naprej. V glavnem ta sistem deluje na utekočinjen les. Najprej se vsa zadeva segreje z dizel gorivom, zato da se doseže dovolj visoka temperatura, potem pa se preklopi na tekoči les in zadeva funkcionira, kolikor časa hočete. To je recimo tisto, kar lahko pravzaprav doprinese k uporabi biomase za pridobivanje energije. Na dokaj enostaven način in tukaj pač čakamo še na neko možnost, da bomo komercialen tak sistem za pridobivanje, za kogeneracijo elektrike in toplote predelali, kjer je pač potrebno nekaj minimalnih posegov, da bomo lahko ta tekoči les uporabili v takem komercialnem sistemu, recimo 100 kW moči in potem seveda bomo to dejansko tudi ponudili na trg. In ravno za 100 kW je tudi recimo kapaciteta tega pilotnega reaktorja, da nekako zadovolji količino utekočinjenega lesa dan na dan recimo za 100 kW energije. Zdaj seveda vedno pade vprašanje, ali se to splača, je to racionalno in tako naprej. Odgovor je definitivno da. Prvič, lepilo je približno 15% cenejše, če dodamo 30% utekočinjenega lesa. Po drugi strani velika prednost je manjša emisija formaldehida. Tudi to ni zanemarljivo, saj se ti standardi vsako leto ali pa zelo hitro zaostrujejo. Cena goriva za proizvodno 10 kW ur energije, evo, tukaj so rezultati. Vidite, da dejansko samo utekočinjen zemeljski plin je cenejši od recimo utekočinjene biomase. Vse drugo je dejansko dražje. Zato pač ocenjujemo, da je ta zadeva, glede na to, da so naftni derivati vedno težje dosegljivi, pa vedno dražji, da bi morali tudi na ta način nekaj narediti. Zaključki so take, kot sem jih že sproti povedal, dejansko lepilo je uporabno, preizkušeno, izmerjeno za zmanjšano emisijo formaldehida. Čakamo nekoga, ki bo prinesel 300 tisoč evrov za to, da bomo komercialno začeli pridobivati energijo in pa seveda hvala za vašo pozornost.